današnjih novicah si poglejte. Začelo se je novo, a zaradi korone negotovo študijsko leto. V Šentjerneju bodo nadaljevali gradnjo kanalizacij. V Semiču prvič participativni proračun. Lepo pozdravljeni. Davi so v novo negotovo študijsko leto po osnovnošolcih in dijakih zakorakali še študentje. Vsem 60.600 študentom, od tega 13.400 novincem, je skupno to, da bo letos manj predavan na višje in visokošolskih ustanovah ter fakultetah, več bo študija pred računalnikom, manj bo tudi študentskih druženj. Preverili smo v trip na Novomeški univerzi. Na štirih fakultetah Univerze Novo mesto bo letos nabiralo znanje 900 študentov, od tega 422 brucev, kar jih glede na izredne razmere zaradi koronavirusa izredno veseli, podarja dekanja ene izmed njih Malči Grivec. Uvajalni teden so začeli študenti prvih letnikov. In sicer trenutno vse še fizično, saj nam lastni prostori omogočajo, da lahko študente trenutno imamo ob tej epidemiološki sliki fizično prisotne, s čimer omogočamo večjo interakcijo med predavanji in vajami. Študentje višjih letnikov se jim pridružijo v ponedeljek. Ob poslabšanju epidemioloških razmer tako Grivčeva bodo seveda prešli na študij nadaljavo. Želijo pa v fizični obliki ohraniti študijske in klinične vaje. Maske so zdaj obvezne, ne? Ampak to je pač tudi pravilno, ker širjenje je treba nekako zaustaviti. Ne? Tako da, če se bomo držali pravil, pa upam, da bo pač vse v redu. No. Bo potekalo to zaenkrat še v šoli, na kar upam, da bo tako ostalo, no, da ne bo treba preko interneta. Bi najbolj meni tudi ustrezalo osebno imeti predavanja tukaj, ampak kakor se bo izteklo, bomo mogli nadaljevati, ne, tako kot kar je bo po pravilniku. Vsekakor je prednost manjše univerze v primerjavi z Ljubljansko ali Mariborsko ta, da v skladu z navodili NIJZ lažje izvaja študij v predavalnicah. Tudi na novomeških višje in visokošolskih ustanovah novo študijsko leto začenjajo v predavalnicah in si želijo, da bi izobraževalni proces potekal čim manj moteno tudi v prihodnje. Vsekakor je začetek študijskega leta glede na razpoložljive prostorske zmogljivosti izziv, pravi ravnateljica Višje strokovne šole na šolskem centru Dragica Budič. Mi smo sprejeli na ravni kolegija šolskega centra Novo mesto odločitev, da naši študentje to študijsko leto začnejo po tako imenovanem hibridnem modelu, torej da se bodo študenti izmenjevali, en teden bodo poslušali predavanja v šoli, večinoma bo to čas namenjen izvajanju laboratorijskih in pa seminarskih vaj. Naslednji teden pa bodo predavanja poslušali nadaljavo. Pri praktičnem delu smo zmotili dekleta kozmetične smeri. Vse po eni strani pa je veliko plusov, ker bom zato toliko več doma in mi bo treba toliko manj biti tukaj. Pravi Koprčanka, ki se je začasno preselila na Dolenjsko, saj na Novomeški višji šoli kot edini v Sloveniji izvajajo brezplačni redni študij kozmetike. Jaz sem že preobiskovala šolski center Novo mesto, srednjo zdravstveno šolo, 4-letno, tako da sem v bistvu zadovoljna že samim šolskim centrom, že poznano okolje, zato me v bistvu tudi to pritegnilo. Izredni študentje bodo sicer vse obveznosti opravljali v šoli, ki je popoldne manj prostorsko obremenjena, poudarja Budičeva. Na višji šoli bo letos študiralo 532 rednih in 212 izrednih študentov. Številka sploh slednjih pa se še lahko spremeni, saj je vpis možen do konca meseca. Na visoki šoli za upravljanje podeželja Grm, na kateri se študentje izobražujejo v izrednem programu, pa začenjajo po starem. In ker je majhno število študentov, šola je nekako bolj butično usmerjena, imamo velike predavalnice, bomo predavanja izvajali ex katedra, kar pomeni kar v predavalnicah. V primeru večje širitve globalne pandemije širših družbenih razsežnosti pa bomo izvajali kombinirano predavanja. V triletnem študiju bi si vseeno želeli več študentov. Je pa kriza na področju kmetijstva, podeželja, vemo, kako so pridelki, koliko stane kila krompirja, kila čebule, če greš pa tako, ne? In je podeželje kar v tej krizi. Ne? Se rajš potem odločajo mladi za kakšne druge poklice. Čeprav nenavadno študijsko leto, pa vendarle... Bom preživeli.
V občini Šentjernej nadaljujejo komunalno opremljanje naselij. Včeraj so namreč podpisali pogodbo za izvedbo projekta odvajanje in čiščenje odpadne vode v porečju reke Krke občina Šentjernej. Uredili bodo sistem kanalizacije v aglomeraciji Vrh pri Šentjerneju, edini občini z več kot 2000 populacijskimi enotami. K zdajšnjim približno 17 kilometrom kanalizacije v občini, povezane z osrednjo čistilno napravo v Šmavči vasi, bodo delavci Krškega Kostaka in podizvajalca gradnje Boštan dogradili dobra 2 kilometra gravitacijskih vodov, nekaj več kot 280 metrov tlačnih vodov, črpališči, hišni črpališči, ugradili pa bodo tudi 7 malih komunalnih čistilnih naprav. Izpostavimo samo eno dobro lastnost tega je to, da bo se čez podtalnico minimalno ali skoraj nič otekalo proti reki Krki in bomo ta biser Dolenjske, Posavja in Slovenije obdržali, postav bo še bolj čist, kot pa je sedaj. Mi smo strateško odvisni od vode in tukaj je prvi korak ta, da racionalno uporabljamo vodo in drugo, da ščitimo podtalnico. In izgradnja kanalizacijskega sistema je osnova, standard za pričetek ene resne obravnave okoljskih težav. Glede gradnje posebnosti ne pričakujejo, poudarja izvajalec. Potrudili se bodo, da bodo občani Šentjerneja, Šmavče vasi, Vrha, Dobravica in Gorenje Brezovice zaradi del občutili čim manj všečnosti. Skupna vrednost naložbe je okrogu milijon brez davka, dobili pa smo 665 tisoč evrov nepovratnih sredstev, torej evropskih kohezijskih sredstev. Z naložbo bo pokrito čiščenje odpadnih voda v tej aglomeraciji 100%. To je za nas zelo pomembno, seveda nas pa v nadaljevanju čakajo še ostale aglomeracije, ki so manjše in si jih bomo pač lotevali postopoma. Po sprejetju državnega operativnega programa za komunalno opremljanje naselij se bo občina še letos lotila izdelave občinskega dodaja. S tem bodo opredelili, kje bo v prihodnje javno kanalizacijsko omrežje in kje male čistilne naprave. Obenem pa občanom za slednje zagotovili subvencije. Nadaljujemo v občinskih klopeh. Semiška občinska uprava je uvedla participativni proračun, ki bo omogočil uresničevanje naložbenih predlogov občanov. Do 21. oktobra imajo ti čas, da oddajo svoj projektni predlog. Posebna komisija bo izbrala ustrezne, nato pa bodo občani glasovali o najprimernejših. Živimo v času velikih sprememb, ko je še posebej pomembno, da mladi in starejši stopimo skupaj, strnemo ideje in jih izpeljemo v dobro skupnosti. Želim, da prav vsakdo izmed nas soustvarja občino, v kateri želi živeti, je na včerajšnji občinski seji ob predstavitvi participativnega proračuna dejala županja. Na občini sicer pred vsakim sprejemom proračuna stopijo stik z občani. To je pa možnost tudi za vse tiste ostale, ki pa nekako ne hodijo na te zbore, se ne vključujejo, mogoče tudi ne zaupajo, ne verjamejo, da bo njihov predlog dejansko tudi slišan in uslišan. Sedaj so nekako vsi izenačeni, vsi lahko predlagajo. Projektne predloge lahko oda vsak občan ali občanka s stalnim prebivališčem v občini in dopolnjenimi 15 leti, s čimer so k oblikovanju proračuna pritegnili tudi mlade. Predloge bodo na občini zbirali do 21. oktobra. Potem pa se sestane komisija te projektne predloge pregleda, pretočkuje, če so v skladu tudi z našimi pravili in jih uvrsti na neko listo prioritetnih predlogov, ki bodo šli potem na glasovanje in o kateri bodo naši občanke in občani tudi glasovali in potem tisti predlog, ki bo, oziroma predlogi, ki bodo imeli največje število glasov, bodo prvi na vrsti. Finančna vrednost posameznega projekta, ki ga občanke in občani lahko predlagajo, se bo gibala med 2 in 15 tisoč evri z vsemi stroški in upoštevanim DDV-jem. Izbrani projektni predlogi bodo umeščeni v proračun za leti 2021 in 2022, za njihovo izvedbo pa bodo na občini vsako leto namenili 75 tisoč evrov. Vabilo s podrobno razlago, kako sodelovati pri oblikovanju participativnega proračuna, so gospodinstva dobila v ponedeljek, že naslednji dan pa so na občini prejeli prvi predlog. Še ostajamo v svetniških klopeh. Osrednja točka včerajšnje občinske seje v Šentrupertu je bila pregled ponudb za nakup javnega podjetja Energetika Šentrupert. Najvišjo kupnino v drugem krogu, ko je prispelo 5 zavezujočih ponudb, je dalo podjetje Ekotoplota Energetika d.o.o. iz Ljubljane in sicer 1 milijon evrov.
Občina in izbrani ponudnik bosta zdaj začela postopke za pripravo pogodbe o prodaji in prenos lastništva ter podelitev koncesije. Prijete ponudbe so bile dobre, z najvišjo smo zadovoljni. Kupnino bi lahko porabili v tri namene. Trenutno si najbolj želimo, da bi s podjetjem J-Invest dosegli dogovor za odkup vrtca. Leseni vrtec, ki nujno potrebuje vzdrževanje, bi tako dobil domačega in skrbnega lastnika. Med Kostanjeviško in Krško občino bodo v naslednjih 4 letih zgradili oziroma uredili novo kolesarsko povezavo. Kostanjeviški svetniki so na izredni seji nekaj milijonski naložbi z večino glasov dali zeleno luč. Krška in Kostanjeviška občina sta z načrtovanim urejanjem kolesarske povezave soglašali že v začetku leta 2018. Z izdelavo projektne dokumentacije se je načrt glede na idejno zasnovo zdaj konkretno podražil, kar je bilo zaradi številnih pristojnih soglasodajalcev pričakovati, je svetnikom pojasnila Alenka Laznik z občine Krško. Vsak postavlja svoje pogoje, na koncu koncev je potrebno projekt uskladiti tudi z občani, od katerih se pričakuje odkup zemljišč, ki imajo spet svoje težave in zahteve, s katerimi se naslavljajo na sam projekt in je potrebno to uskladiti. Urejanje kolesarske povezave je tako po novem dražje za okrog 1,5 milijona. Projekt je vreden skupaj za obe občine cirka 6 milijonov 700, pričakuje se 4 milijone 300 sofinancerskega deleža, od tega 80% od Evropskega sklada za regionalni razvoj, preostanek pa od Republike Slovenije. Delež Kostanjeviške občine, ki je za pripravo načrtov že namenila okrog 100 tisoč evrov, znaša dobra 2,1 milijona evrov, od tega bo po novem neposredno iz občinskega proračuna šlo nekaj več kot 0,5 milijona. Dejstvo je, da ta priložnost mora zagrabiti takrat, kadar pride. Ne? Če je to prejšnji občinski svet sprejel in je šel ta projekt in je delež sofinanciranja skoraj 100%, razen zaradi teh podražitev pa infrastruktur, da to potem, če se tega nalogno potem šlo, da se kaj drugo, kaj tredi, samo 10% ali 20% delež. Ne? Konč koncu smo turistični kraj, strvimo za tem, da bi se pravi vsakim gostom, vsakim turistom, ki pride k nam, nudi čim več. In tudi mi od njega dejansko čim več dobili nazaj, ne? In mislim, da je drugač kot sam projekt ni slab, kar se tiče tega, smo se še odločili, gremo v to. Med občinama bodo skupaj uredili skoraj 20 km kolesarske povezave, od tega bo slabih 10 km ločenih kolesarskih stez. A najtrši oreh bo pridobivanje potrebnih služnostnih pogodb. Že vidimo nekako, kako se nakazuje na terenu, da bo prišlo nekje do problemov tudi sami služnosti, kako bomo to reševali. Tudi sam meni ni točno znano. Upam, da se bomo tudi v tem segmentu nekako dogovorili, če ne, pač v končni situaciji investicija mora iti naprej. Do odkupov zemljišč bo prišlo po končani naložbi. Koliko bo kolesarska povezava dejansko stala, bo sicer pokazal šele izbor za izvajalca del. Danes se je začelo novo študijsko leto, je pa danes tudi Mednarodni dan starejših. Kot je izpostavil minister Janez Cigler Kralj, lahko s povezovanjem različnih generacij dosežemo vključujočo družbo, ki starejših ne odriva. Veriga je namreč le tako močna, kot je močan njen najšibkejši člen. Hvala za pozornost in lahko noč.